Pozdravljeni. Sam trenutek, da sharam screen. Lepo pozdravljeni. Najlepše hvala za predstavitev, Timotej. Kot ste že slišali, na inštitutu se ukvarjamo tudi z ekološkimi in biodiverzitetnimi raziskavami celinskih voda. Poleg stoječih in tekočih površinskih ekosistemov raziskujemo tudi podzemne vode in v tem predavanju bom dala poudarek predvsem na to temo. Slovenija je z vodo izredno bogata dežela. V primerjavi z drugimi evropskimi državami izstopamo po količinah vode v naši državi. Pa poglejmo nekaj številk. Rečna mreža v Sloveniji, se pravi dolžina vseh rek, potokov, kanalov na našem površju obsega 28 tisoč kvadratnih kilometrov. To pomeni, da imamo na, pardon, kilometrov. To pomeni, da imamo na vsakem kvadratnem kilometru v poprečju vsaj 1,4 km dolg vodotok. Seveda je ta rečna mreža neenakomerno gosta, predvsem zaradi kraškega območja, kjer večina površinskih voda ponikne v podzemlje. Slovenija ni tako bogata s stoječimi vodami, saj imamo samo tri naravna jezera in nekaj umetnih vodnih teles. Je pa izredno bogata z izviri, več kot 10 tisoč jih imamo zabeleženih. Izviri pa so iztoki podzemnih voda, zato ni presenečenje, da je v Sloveniji v podzemlju, se pravi pod površino, 140-krat več vode kot na samem površju. Od tega je skoraj polovica Slovenije, se skoraj pod polovico Slovenije voda nahaja v razpoklinskih in kraških razpoklinskih vodonosnikih, 20%, pod 20% je naše površine, pa je voda v medzrnskih oziroma aluvijalnih vodonosnikih. Slovenija je geografsko, geološko in podnebno zelo pestra, predvsem zaradi tega, ker je na stičišču alpske, panonske, dinarske in mediteranske regije. Raznolikost krajine pa se kaže tudi v raznolikosti vodnih okolij. Vode namreč niso samo vir preživetja za človeka, ampak so tudi življenjski prostor za številne biološke vrste. Biologi vemo, da je biodiverziteta, se pravi število vrst in vrste sestava združb, ki se nahajajo na določenem območju odsev okolja. To pa je zelo povezano tudi s tem, kaj se je dogajalo v geološki zgodovini. In če imamo zelo pestro življenjsko okolje, celo pestra življenjska okolja, vemo, da bo tam tudi zelo visoka biodiverziteta. Ni presenečenje, da zaradi vsega, kar sem prej omenila, Slovenija pade znotraj območij, ki jih definiramo kot vroče točke biodiverzitete. Kriteriji za ta območja so znanstveniki kriterije za ta območja so znanstveniki definirali pod tremi točkami. Prva točka, ki je zelo pomembna, da jih mora to območje imeti, je visoka stopnja endemizma. To pomeni, da mora na območju, ki je definirano kot vroča točka, biti večje število vrst, ki imajo omejeno geografsko razširjenost kot druga območja, ki niso vroče točke. Na teh območjih mora biti tudi izrazito večja vrstna pestrost in hkrati morajo biti ta območja tudi izrazito ogrožena, se pravi izpostavljena škodljivim človekovim vplivom. Sedaj pa bi mogoče pogledali po vrsti te kriterije, kako jih izpolnjuje Slovenija. Po nekoliko že zastarelih podatkih je v Sloveniji 850 endemnih vrst in od tega jih je okoli 300 podzemnih. V tej številki so štete tako kopenske kot tudi vodne vrste. Pa si poglejmo en zelo markanten primer, karizmatična vrsta sočke postrvi. Znanstveniki so po obsežnem delu na terenskih raziskavah, molekularnih raziskavah, morfoloških raziskavah ugotovili, da soška postrv, ki je prepoznana po značilno marmoratastem obarvanosti
telesa živi samo v rekah, ki se izlivajo v Jadransko morje. Se pravi, da lahko za to vrsto rečemo, da je endemit jadranskega povodja. Drug tak primer je precej nova zgodba. Gre za zgodbo ribe, bentoške ribe, ki se imenuje barjanski kapelj. Prvič so jo našli na Ljubljanskem barju v bližini Iga in znanstveniki so takoj ugotovili, da mora iti za novo vrsto. Ponovno se je izvedla zelo obsežna terenska raziskava, vzorčenje, morfološke primerjave, molekularne analize in razkazalo se je, da je barjanski kapelj, da se pojavlja samo v zgornjem delu savskega porečja. Se pravi, da je endemit zgornje Save. Potem pa se preselimo v podzemlje. Tudi v podzemlju imamo zelo karizmatično endemno vrsto, človeško ribico. Človeška ribica je dokazano, ima območje razširjenosti samo na dinarskem krasu. Za primerjavo, njena najbližja sorodnica, črna človeška ribica, je bila najdena samo v bližini Črnomla in ima zelo ozko geografsko razširjenost. Se pravi, tukaj imamo primera dveh endemitov, enega z zelo široko geografsko razširjenost, drugega z zelo ozko. Do sedaj sem govorila o zelo opaznih vrstah, dejstvo pa je, da v podzemnih vodah, pa tudi v celinskih vodah, poleg vretenčarjev živijo tudi številne druge manjše živali, pa seveda tudi v površinskih vodah alge in višje rastline. Tale slika prikazuje raznovrstnost podzemnega življenja, kjer prevladujejo različne skupine rakov, zelo številčne so tudi, je tudi skupina polžev in še kakšne druge manjše živali kot maloščetinci. Kako je z vrstnim bogatstvom v podzemnih vodah Slovenije? Raziskava kolegov z oddelka za biologijo je pokazala, da je Slovenija v primerjavi z drugimi evropskimi državami izrazito bogatejša, saj je na 100x100 kvadratnih metrih najdenih od 65 do 127 podzemnih vrst, med tem, ko jih ponekod druge po Evropi niti ni. Zelo vrstno bogato je območje klasičnega krasa. To je območje med Tržaškim zalivom, Soško dolino pod Gorico, Vipavsko dolino in Brkini. Natančna analiza podatkov in tudi terenske raziskave, ki smo jih izvedli, so pokazali, da je to območje, kljub temu, da je na površini popolnoma suho, ni nobenih vodnih virov, v podzemlju vodnato in izredno bogato z podzemnimi vodnimi vrstami. Našteli smo 83 izključno podzemnih vrst in to na površini, ki je precej manjša od 100x100 kvadratnih metrov, na 750 kvadratnih kilometrih. Klasični kras je zanimiv zaradi tega, ker podzemna reka, reka Reka, vstopi v podzemlje pri Škocjanskih jamah, potem pa ves čas teče podzemlju, dokler ne pride kot izvir na površje na italijanski strani, ki se imenuje izvir Timave. Tudi izvirov je zelo malo, so pa zelo značilne vertikalne kraške jame, po katerih se da dostopati do podzemnega toka reke Reke. Za to, da dobimo število vrst v podzemlju in pa tudi v drugih ekosistemih, je zelo pomembno, kako intenzivno raziskujemo izbrana območja. Naša analiza je tudi pokazala, da se je povečevanje števila znanih vrst na območju krasa zelo spreminjalo z časom in je bilo odvisno od tega, koliko raziskovalcev in kako intenzivno so raziskovali tole območje.
Naši modeli so tudi napovedali, da kljub intenzivnim raziskavam je še vedno 20% vrst na tem območju ni bilo najdenih. Ker so podzemni ekosistemi zelo težko dostopni, kraške jame se sicer da dokaj enostavno vstopati, je pa veliko razpok in pa še posebej medzrnski vodonosniki so pa zelo težko dostopni, se biologi poslužujemo različnih načinov, kako oceniti, katera fauna živi v teh ekosistemih, zato veliko krat vzorčujemo izvire, ker izviri so vstop v podzemlje, tukaj podzemna voda prihaja na površje in z vodo tudi podzemni organizmi. Dostopamo pa seveda tudi v jame, ker z različnimi metodami filtriramo vodo, da dobimo tudi najmanjše predstavnike podzemne faune. Kot sem že prej omenila, zelo težko dostopni so aluvijalni vodonosniki. Tukaj uporabljamo že obstoječe piezometre, ki se uporabljajo za namene črpanja pitne vode ali pa za namene hidrogeoloških meritev v sodelovanju z geološkim zavodom in drugimi in komunalnimi podjetji. Imamo pa tudi prenosne vzorčevalnike, s katerimi zabijamo cevi v prod in črpamo vodo, v kateri se nahajajo tudi podzemni organizmi. Veliko krat pa vzorčimo tudi prodišča, ki so samo na površini puščava, malce globje pa so že napolnjena z vodo in ponavadi zelo naseljena z zelo pestro podzemno fauno. Sedaj pa vprašanje, ali podnebne spremembe ogrožajo biodiverzitetno podzemnih voda. Tako kot so že ostali kolegi omenjali, je zelo težko ločiti vplive podnebnih sprememb od ostalih človekovih vplivov. Kajti v porečju v porečju so številni človekovi vplivi od onesnaženja do hidromorfoloških sprememb in vse to vpliva na tako površinsko, celinsko kot tudi podzemno fauno. Dejstvo pa je, da se temperatura, ki je eden izmed pomembnejših dejavnikov za organizme, da se temperatura povišuje. In sicer površinske vode se segrevajo s trendom 0,2 stopinje na desetletje, kar pomeni, da se v 100 letih bo temperatura povečala že za 2 stopinje. Podobno se dogaja, še celo bolj se segrevajo podzemne vode. To pa je zelo pomembno za organizme. V podzemnih vodah sicer temperatura je zelo stabilna, ne niha tako kot na površinskih vodah, kjer lahko izmerimo temperature od 4 stopinje pa poleti tudi do 30 stopinj, je temperatura v podzemnih vodah bolj ali manj enaka skozi vse letne čase. Zaradi tega so se tudi podzemni organizmi prilagodili na to vrstna okolja, se pravi so prilagojeni samo na en zelo osko omejen razpon temperature. Tole lepo prikazuje tale diagramček, se pravi z rdečo označene površinske vrste so sposobne delovati, se razmnoževati, živeti v okolju z zelo širokim razponom temperatur, medtem ko podzemne vrste v zelo oskem. In če se bo ta temperatura spremenila, se zelo verjetno lahko zgodi, da se ta podzemna vrsta ne bo sposobna več prilagoditi na spremembo in bo izumrla. To je seveda zelo posplošeno napovedovanje, ampak je splošno pravilo za večino vrst. Se pravi, če odgovorim na, ali je podzemna fauna ogrožena, definitivno da. Tako zaradi podnebnih sprememb, kot tudi zaradi vseh ostalih človekovih vplivov, ker je tako veliko endemitov v podzemnih vodah, se pravi vrst, ki imajo zelo osko geografsko razširjenost, je tudi zelo pomembno, da podzemne vodonosnike varujemo na vseh nivojih, kolikor se da, kajti že eno lokalno onesnaženje lahko izbriše eno vrsto, ki ima zelo, zelo, zelo omejeno razširjenost. Takšen primer zelo
transparenten je primer črne človeške ribice pri Črnomlju. Zelo ogroženi so tudi, je tudi tako imenovana intersticialna fauna, fauna, ki živi v aluvijalnih vodonosnikih, kajti ti vodonosniki imajo zelo dober stik z rekami, s površjem in karkoli se dogaja, karkoli se počne na rekah, se bo definitivno poznalo, odražalo tudi na podzemnem življenju. Tukaj bi pa se zahvalila za poslušanje in zahvalila vsem sodelujočim organizacijam, s katerimi lahko izvajamo tudi kompleksnejše ekološke raziskave podzemnih voda